ortačniki imaju oblast zahtjevat od evropske oblasti da prekine u sana dalna razgovarjanja zaradi akte. I tudi evropska oblast akti reče ne, kad i tudi oni su del tega, ki bo akta zajela. I moraju se tega zavedat, zato smo danas svi tukaj, da to povemo. I dajmo to mini glas. Stop! Akta! Rabijo tedne in tedne preučevati nekaj, kar smo mi v parih minutah videli, da je narobe. Ti ne studirajte! Se popolno nas strinjo! Ja, to delajo tako dolgo s našim denarjem, ej! Halo? Aha, neč več! Internet je znanje, akta pa je sranje! Internet je znanje, akta pa je sranje! Internet je znanje, akta pa je sranje. Kar novina obstaja, imamo kar kot zapisano v kočnih štigah. So na svetu hodili to ustaviti. Barok od revolucije razli. Svetno so naše znanje hodili to ustaviti ali do vero. In to, kaj se delajo, je natačno isto, kaj se dela pred 100 leti. Ampak bomo ponovili zgodovino, ne bomo se vam dal! Naj mi ga povejo v friz, da ga bomo povedali nazaj, za kva ne. Dole skače je za akto, hej, hej, hej! Dole skače je za akto, hej, hej, hej!